Izjemno veliko, tudi programi hujšanja so v okviru teh naših aplikacij, ki jih delamo skozi 24 Life spletni portal, vedno močno podprti z področjem psihologije. Zakaj? Dva razloga sta. Prvi razlog je ta, da velikokrat pridobimo telesno težo zaradi nekih čustvenih težav, ki jih ne znamo ustrezno reševati. In drugi razlog je ta, da kadar želimo spremeniti naše prehranjevanje, kadar želimo shujšati, kadar želimo vplivati na telesno težo, moramo spremeniti navade. Navada je po definiciji železna srajca, kar pomeni, da jo izjemno težko spreminjamo. Nekaj, kar smo 20-30 let delali narobe, je seveda iluzorno pričakovati, da bomo v roku enega meseca ali pa enega tedna obrnili na glavo. Če želimo spreminjati naše vedenje, moramo najprej v osnovi imeti izjemno močno postavljen proces motiviranja, ki bo seveda poskrbel za to, da ob prvih neuspehih ne bojo naše spremembe propadle. In druga stvar, ki bo pomagal, da se bomo na ta proces hujšanja pripravili. Hujšanje je namreč izjemno stresen dogodek. Potrebno je spremeniti pristop do prehranjevanja, pristop do telesne aktivnosti in to ponavadi v smeri, ki nam ni ljub. Se pravi, če smo prej bili navajeni, da smo jedli, uživali v hrani, velikokrat namesto, da bi bili telesno aktivni, zdaj seveda moramo povečati količino telesne aktivnosti, moramo zmanjšati vnos hrane, moramo jesti stvari, ki nam niso ljube. In vse to seveda delamo in zaradi tega obstaja napetost. In naše raziskave so v zadnjih letih pokazale, da kadar smo zelo pod stresom, v bistvu telesne reakcije preprečujejo hujšanje. To je tudi razlog, zakaj mnoge hude diete ne omogočajo hujšanja. Namreč vzpostavijo se stresni hormoni, ki preprečujejo hujšanje na način, da poskušajo zaščititi telo. Nekoč je bilo glavni problem stresa v tem, da nisi imel dovolj hrane, da bi preživel, in telo je bilo navajeno, da takrat, ko si v stresu, zadržuje pravzaprav energijo, poskuša preprečiti, da bi po nepotrebno izgubljal energijo. In seveda, ko mi spravimo telo v hudo stresno situacijo, to je pa dovolj že samo dejstvo, da moramo zdaj naprej jesti nekaj, kar mi ni dobro, kar ne maram. In seveda hujša, ko je ta dieta, bolj v hudem stresu jaz sem. Se pravi, dokler jaz tega stresnega stanja ne odstranim, sploh ni možno hujšati. In zato je praktično vse diete oziroma vsak proces hujšanja je spremljan ponavadi z precej intenzivnim psihološko aktivnostjo, kjer poskušamo predvsem s tehnikami zmanjševanja stresa priti do tega, da človeka spravimo v neko ravnovesno stanje, kjer bo potem uvajanje novih navad v zvezi s prehranjevanjem in telesno aktivnostjo nekaj samo po sebi umevnega, nekaj, na kar telo več ne bo obrambno reagiralo.